Dobrodošli znova nazaj. Tisoče in tisoče diet obstaja, prehranskih načrtov, tabel in še in še in še. A verjetno se vsi prehranski svetovalci strinjajo, da je pravzaprav najbolje jesti in posegati po sezonski hrani. Ja, prav ste slišali. Ne samo, da je bolj ugodno za naša telesa, temveč je tudi ceneje, če pogledate. Če ne verjamete, ne vem, pejte sred poletja po kaki v trgovino, pa če ga boste dobili, boste videli, kakšna bo cena le tega. No, danes bomo govorili o vseh teh dobrotah, ki jih imamo in jih izdelujemo in jih z veseljem uživamo v prazničnem času. Ampak to tistih, ki so bolj zdrave, tistih, ki so presne, pripravljene na novodobne, pa tudi stare načine, predvsem pa tašne, ki jih uporablja Jana Kristanc iz centra Eko 365. Lepo pozdravljena. Pozdravljena, lepo pozdravljena. Tukaj je toliko dobro, da sploh ne vem, kje bi začela, ampak pravijo, da človeka, ne, da mu moraš dati ribo na mizo, ampak da ga moraš, ne, navaditi, da ga ulovi, ne? Kar pomeni, da se bomo mi danes malce naučili oziroma povedali, kako tašne dobrote pripravimo sami doma. Gre pa predvsem za zdrave dobrote, ne? Ja, tako je. Zdaj smo že malo posegli decembrski čas, se v bistvu rabimo malo časa, da se pripravimo in bomo pogledali, kako v bistvu lahko na bolj zdrav način to naredimo. Uporabili bomo dehidrator Excalibur, ki zelo nežno posuši stvari, malo bomo poskušali s sokovnikom Sana in drugimi stvarmi. Bi pa bilo za poudar, da je fino, da če ne glih vse, da poskušamo neki zdrave hrane v bistvu tudi na mizo ponuditi in tudi za darilo recimo lahko si kakšne stvari naredimo. Zdaj le sezonsko, v bistvu, tako si rekla, v bistvu je kaki najbolj tako poseben. Sadež bogov. Ja. Zlat sadež. Lahko ga posušimo. Ne vem, če si šla pogledati, v bistvu, kak je posušen, sem videla en bil 37 evrov kila, recimo. Obupno drag. Dehidratorju pa lahko poceni pripravimo. Recimo tole je za en evro kakija. Posušen je, takole komod, da damo za kakšno darilo. Otroci ga radi jejo, se sladkajo. Evo, darila! Ja. Prav tako lahko narežemo v bistvu jabolka, si pripravimo tudi za kakšen potpuri kakšne citruse. Aha, da diši. Če se to obes, recimo, je tudi lepo okrasek. Tudi za na smrečkico. Tudi razne, v bistvu, enkrat smo celo v bistvu smrekico samo s temi stvarmi okrasili, ne? Se da marsikaj, tako pa še potem je užitno, ni, ne vržiš proč. Pa v citruse še klinček noter, pa je to to, ne? Ja. Potem v bistvu ravno tako nasušene damo lahko za darilo, se kakjeve palčke. A ni to pomfri? Meni zgleda to, kot da bi bil pomfri. Ne, to so kakjeve palčke. Kakjeve palčke. Poglej, v bistvu fajn je, če imamo kakšno pripravo, da to tako narežemo. A ja, se res, kako to sploh dobiš? Lej, tale natanko lahko narežemo z kakšno dobro mandolino. Recimo tale Bornar je svetovno najboljša mandolina. Okay. Odlično reže, enakomerne rezine. Enostavno ravno odrežemo in... ulala! Naredi lepe ravne rezine. V bistvu pridemo čist do konca še s tem pomagalom in ga naredimo do konca. Če pa dava v bistvu drug nastavek, recimo tale, je pa recimo za palčke narez. A je pa za palčke? Ja, in se lahko palčke posuši. Bo to v bistvu kdaj drugič pokazala, da nam bo zmanjkalo časa za kaj drugega. Ravno tako lahko v bistvu obdarujemo s kakšnimi doma narezanimi, sušenimi, recimo z gobicami, zelenjavco, recimo zavijemo v bistvu, pa še kakšen recept damo zraven. To je zelo lepo domače darilo. Kaj tole paradajz? Paradižnik, paprika, za suhe paradižnike, za kakšno paštico. To bomo tudi na delavnici v centru Eko 365 pokazali. Čez en teden je za sladke stvari. Čez 14 dni bomo pa pogledali, kako se v bistvu slani prigrizki pa slane darilca pripravijo. Sladko! Tudi za novolet. Evo, zdaj si pa videla v bistvu tukaj, da imamo cel kup novoletnih piškotov. Te piškoti niso nobeni v bistvu bili v pečici. So pa v bistvu, bom rekla, izdelani, da so podobni tem, ki smo jih navajeni, pa so presni. Ok, bomo to še enkrat podarili. A vidite vse te saščice? Nič ni bilo v pečici, vse je presno, ampak videti pa tudi malo ni, no? Tako, moram še kakšnega probati, pa bom pol videla, kako se kaj vkusi. Bo pokazala, ko se pripravi, ti boš v bistvu že kar tukaj malo začela mleti. Indijski oreščki?
Tokrat bojo indijske oreščke, tako da bo zelo enostaven recept. Zmeljemo v, lahko v sokovniku, sana z nastavkom za mletje. Počas po malih moraš delati, veš? Malo pa z ljubeznijo. Ja, to da ni v bistvu prehudo. Tako. In tako zmeljemo, lahko si pomagam tudi s kakšnim limčkom, multipraktikom, ampak pač, če že imamo sokovnik, je super, da ugotovimo, kaj vse se da z njim početi. Tole so različne kombinacije oreščkov, datlov, začimb, medenjakov, medu. Te recepte večinoma lahko na naši spletni strani www.eko365.si dobite, kjer je 7 knjižic receptov, ena je čist namenjena novoletnim receptom. Nekaj novih v bistvu bo pa zdaj tudi na blogu, ker v bistvu vsako leto naredimo še nekaj novih. Ne povem, da v bistvu za vse stvari, ki uporabljate oreščke, je fino, da se jih najprej namoči in če jih rabite suhe, jih potem v dehidratorju posušite, tako da imate pripravljene. Tako da vsaka jed je lahko s tem bolj zdrava. Teli so bili tudi takole posušeni, tako da bo zdaj zelo zdravo. Aha, se pravi, najprej so bili v vodi, bo pa v dehidratorju. Ja, zato da zgubijo te v bistvu osnovi, ki jih telo težko prebavi, ki jim škodijo, saponine, razne antinutriente, inhibitorje kaljenja in tako naprej. Potem bi pa v bistvu rada vam malo pokazala tudi, kako se da te stvari tudi oblikovati, ker velikrat mislimo, da mogoče so presni piškotki, taki krogci pa, ali pa razrezane ploščice, pa temu ni treba, da je tako. Tukaj imamo zelo veliko različnih oblik, je pa treba v bistvu se včasih poslužiti kakšne take fintice, da to lažje naredimo. Naprimer, kar se tiče valjanja. Ne? Imam tukaj že pripravljeno in tako čokoladno testo. No. Ta je recimo tako, kot za čokoladne piškote v prvi knjižici receptov. Kaj pa zdaj s temi lunčki? Imaš asociacije zanimive. Ja, ne, ja. Mislim, tako... Majhne so, no, ne vem, no. Veš. Tako ven je prišlo. Ja. In sane, mislim. Poglej, tukaj le bo dale eno žlico javrovega sirupa, lahko damo datljev, pa so zelo različni recepti, so, ampak tokrat bi radi pokazali enostavno. Probi to premešati, mogoče bo dale še malo več. Malo vanilje. Borbonska, v bistvu, ne? Borbonska vanilja, ja. In bomo pokazali, recimo, to je recept, da te lepe piškotke v bistvu božične, ki smo jih še lepo dekorirali. Razvaljamo te najlažje presušnega peki papirja, zato da se nam ne lepi na valjar. In zelo, če imamo zelo mehko testo, je najbolj, da se valja kar na podlagi, ki jo bomo dali dehidrator. Tole je Excalibur podlaga iz silikona, je zelo trpežna in ne bo nič narobe, če tudi s kakšnim rezalnikom za piškote, ki izrežemo. Takole sem naprimer pripravila te srčke, da sem takole razvaljala. Aha, tele. Ja, in na to pač z rezalnikom za piškote izrežem piškot. Tokrat ni treba, da ga odstranim, ker tudi bo malo težko se odstranil, ampak pač s kakšnim mogoče malo bolj topim nožem odstranim pač ostale dele. Aha. In jih ponovno uporabim, tako da tukaj gor ostanejo. Ko se bo posušilo, bo pa sam lepo odstopil. Oziroma že nekaj na pol sušenja, ko zgornji del malo zatrdi, lahko odstranimo piškot in bo lep cel, tako kot tisto. Pomočila sem ga pa potem presno čokolado. Presno čokolado, ja, zdaj, če nam takole še kakšni delčki ostanejo, pa zmanjka prostora, lahko naredimo kroglice in lahko naredimo tako cake pops, tako kot recimo smo navajeni, da se z biskvitom dela, lahko tudi na presni način. Ravno tako smo pomočili v presno čokolado. Mizike! Ja. Kaj so fine. Mizike, lizike. Se mi zdi, da je tako lepa lahko tale praznična miza potem, ne? Ja, tako da recimo lahko s kakšno glazuro premažemo. Kaj pa zdaj s temi piškoti? A probava naresta enega ali kako? Zdaj bomo ravno tako bova tukaj le dali no tako bunkico. V bistvu lahko, če nimamo v bistvu valj, mislim, če se nam zdi, lahko tudi si poenostavimo, pa ne valjamo, pa naredimo samo kroglico, pa potem krogec. Pa in štempel gor. In potem kakšno štempilko, ko se daj dobijo že zelo luškane stvari. Imamo tale Merry Christmas napisano ali kakšno snežinko. In se potem naredi lepo, zelo lepi piškotek, ne? Zgleda zelo profesionalno, čeprav v bistvu je 1, 2, 3. Dajmo tole pokazati, tole pa res lepo. No, evo, take piškote bojo pa letos vsi moji dobili, ne? Ker tole je pa zelo, zelo, zelo preprosto pa super. Takole potem pa zgleda, ko je posušeno. Potem je pač to fajn piškotek, ga lahko tudi probaš, a ne? Se pravi, dejansko je noter samo indijski orešček,
Pa ena žlica javorevega siropa, pa mečkem bourbonske vanilje. Ja. To je piškot ala te, ki so shortbread piškotki. Zdaj tukaj sem naredila take limonove piškotke, ki so v bistvu podobni enim, ki smo jih pri gospodinstvu že v osnovni šoli delali. Ravno tako so takole malo spokali, tako da se nisem nič sekirala, če se je pri pritiskanju kakšna razpokica naredila. Naredimo pa enostavno kroglico in vanjo potisnemo. Brusnico? Zdaj sem dala brusnico, lahko pa v bistvu naredimo tudi luknico, pa damo noter kakšno suho sadje, mislim, kakšno ne suho sadje, prav svežo kašico in se potem posuši in zgleda kot marmelada, recimo kak izmiksan, če se da takole v luknico, spade kot marmelada. Če pa hočemo narediti kakšne take medenjake, ker so takole zaradi rastlinskih sestavin pa vlaknin časih malo cufani robovi, se pa da tudi malo poigrati, tako da pritisnemo recimo kroglico čez peki papir. Ja. In se potem v bistvu splošči. Bi fajn oblika. Evo imamo. Evo ga. Lep medenjaček. Medenjake ne sušimo čisto suhega, ker mora biti še malo mehki noter. Tiste, ki pa želimo, da bi zdrž zdržali in hočemo, da so hrustljavi, pa čisto posušimo. Zdaj tukaj sem tudi naredila recimo iz različnih velikosti zvezdice, no tako smrekico, to je tudi lahko lepo za lepo darilo. To je pa tudi en klasičen recept v bistvu čokoladnih kock oziroma brownijev, ki so prav tako v bistvu dehidratorji posušeni. A ne? To so posušeni v dehidratorji? Ja, v bistvu ni spečeno, zdaj v bistvu prelito je tudi s presno čokolado. Sicer pa je to bila taka bolj mokra masa, v bistvu noter so taki mehki kot eni brownije, so pa posušeni. Tako da tudi malo dol zdržijo, kot če bi sam hladilnik dal, pa bolje kot pecivo. Ni kot kakšne rumove kroglice. A ne? Ja. Cool. No, ampak jaz bi še enkrat rada poudarila vsem gledalcem in gledalkam, da je tu vse presno. Da to ni bilo nič v pečici na 250 stopinj za 3 ure, ne? Ok, zdaj pretiravam, priznam. Ja. Ampak mene to fascinira. Vsi vitamini in minerali so ohranjeni. To da je pa poudarila. Vse hranilne snovi v bistvu so tukaj noter. Tudi v končni fazi ni treba tako zelo poudarjati, da je presno, če kdo ima kakšne zadržke pred tem, kar itak ne bojo opazili. Gre za to, da v bistvu vemo, da se pri peki stvorijo škodljive snovi, tudi ponovati je bela moka, sladkor. Tukaj so pa v bistvu sami naravna sladila od kokosovega sladkorja, javorovega sirupa, datljeve paste. In potem v bistvu se tako stvar lahko res prevoščimo, tudi smo hitro siti, ker so kar nasitne, ker dejansko telo dobi tista hranila, ki jih rabi in ne hlepi več potem, da bi ogromno hranil veliko dobimo, pojedu. Ne? Ja. Take stvari in še kakšno drugo bomo tudi na delavnici delali, tako da se boste lahko prepričali tudi, da je okusno. Vas vabim čez en teden v center Eko 365. Čez 14 dni bi pa potem tudi recimo poskusili narediti še kakšne slane prigrizke, ki bojo tudi v tem času, ki hočemo ljudi pogostiti od ohrovtovega čipsa, ker recimo tudi, če kakšen kozarc ohrovtovega čipsa je tudi zelo lepo darilo. Ja. Pa kakšnih krekerjev, potem slani prigrizki, namočeni oreščki, recimo soljo, so tudi fajn zamenjava za kakšne pražene arašide. Vse te stvari, ki si radi zelo malo bolj prvoščimo, potem nam je pa žal. Ne? Sej bomo šli januarja na posta, ne? Pa se bomo razstrupljali. Samo škoda je, da si zdaj že pokvarimo s tako hrano. No? Ampak je res precej nasitno je. Ne? Pa to jaz pravim, ko vsi mislijo, da nič ne jem, pa jaz ful velik jem. Zelo, zelo nasitno je, ampak tale piškot me je pa čisto v dušo, no? No, se pravi, to je to, kar je bilo tukaj. Ja, se mogoče lahko še pokaževa, če ni štempilke, a ne, se ni treba, da se glih skeširamo, lahko naredimo pač tudi kroglico, pa jo samo takole pritisnemo s kakšno vilčko, tale se je zdaj rasula zaradi tega, ker je bilo malo hladno, no? Ampak takole, v bistvu mu je takle piškota krata. Na ta način, brez da bi imeli kakšne posebne stvari. Jo, kaj mali kruhek je. Koliko časa pa se to potem v dehidratorju dehidrira? Aha, zelo odvisno, koliko so debeli v bistvu to plasti. To je nekje od
okoli 12 ur, pa tudi do 24, če imamo zelo debele. Recimo, če bi hoteli tega čist do konca posušiti, bi celo malo dal. To je vedno odvisno od tega, kaj damo noter. Kaki so pa v par urah suhi. To imamo pa 1, 2, 3 narejeno. Mi se zdaj splača, ko je sezona, kaj je cenejši, kupati in to zdrži sigurno vsaj eno leto. Mislim, ne zdrži, ker poješ, a ne. Samo zdrži v bistvu, brez da bi spremenili kvaliteto okusa in to. In to meni, drugače moram skriti, če ne mi otroci pojejo. Kar je super, no, ampak če bi želela imeti malo dalje. Odlične torej slaščice in odlične ideje za darila in pa kot seveda zdravi prigrizki. Zdaj pa, če imate radi presno hrano ali pa če se vam zdi, da je to nekaj čist XY, dejva vsem povedati, kakšne so torej prednosti te hrane. Še enkrat torej, ohranijo minerale in vitamine. Ja, in tudi encime, ter v bistvu, telo, ko prebavlja presno hrano, ne tvori proti teles. V bistvu so odkrili, da če pojemo kuhano hrano, se telo odzove, kot da je napadel tujek telo. In se z pospešenim delovanjem vsega imunskega sistema in če pa pojemo vsaj pol, recimo, pri obroku pol presne hrane, se to ne zgodi. In potem se tudi bolj počutimo, smo dolgoročno bolj zdravi. Ampak tukaj se ukvarjam z ajurvedo, ne, ki pa prav, da Bog ne daj in sreče srovo pa kuhano hrano skup dajati. Ne. Ampak ja, verjamem, da oni... Potem je boljš v bistvu enem obroku samo presno, ne, pa tako. Potem kdaj drugič kuhano. Tako, z teh prehranskih smernic je kar precej, moram reči, da je še zaenkrat precejšna zmeda, ne? Nihče ne odstopa od svojih. Ampak se mi pa zdi, da je edina smernica naše telo v tem smislu, da prepozna, kaj je dobro in kaj ni dobro. Sigurno moramo opazovati, kako se počutimo in kaj nam dobro dene in kaj ne. To je isto glavno vodilo, pa ne bo še toliko recimo nekih znanosti. Tole bi te vprašala, kako si pa to glazuro naredila čez? Aha, tole v bistvu so pa mleti indijski oreščki, pa limonin sok, pa malo tudi javrovega sirupa, ampak pa še vode. Tako da v bistvu rata taka pasta. In potem sem polila, čez zruma namazala in tudi se je v dehidratorju posušilo. Zdaj, to je tako pač, kot tisti limonin led, ki se ponavad dela. Sem se hotela izogniti sladkorju, lahko bi naredila mogoče z... kokosovim sladkorjem, sam pol bi bil rjav, ne? Ne bi to izgledalo kot... Odlično. Ja, Jana, res si mojstrica, kar se tiče teh stvari. Bravo, mislim, res čist sem navdušena, tako se pa nikoli nisem vrgla v vse te stvari in vidim, da se res čuda, kaj se da vse nare. Jaz imam tudi nekaj zate. Grem iskat. Se ves, da smo tudi mi malce eksperimentirali in pripravili knjižico Prehrana lepota čistoča. Super. Tako da, evo ga, izvoli. To sem pa že komaj čakala, tvoja knjiga. No, evo ga. Drugače pa, na vaši spletni strani najdem te recepte? Ja, večino. Tisti, ki pa še niso, so pa na, bojo pa na blogu v prihodnjih dneh, te, ker sem nove, ta je nov. Aha, okej, super. Ta je tudi nov. Okej. Ostali pa so, ja. Tole vprašanje še imam. Ko se lotiš recepto, ne, jaz grem v kuhno, ne, zmeri čist nepripravljena, pa gledam, kam imam, pa ko lahko iz tega naredim, ne. Ja. Ponavadi je tako, da limona je zelo super, ne, v kombinaciji se pravi z vsem sladkim, zato da malce osveži, ne. Sicer pa kaj je recimo ena taka osnova pri vsem o temu? Indijski oreščki? V bistvu je različni tipi oreščkov, bo je dal malo različen okus, ampak to recimo osnova za take, potem kakšno vezivo, včasih recimo tukaj noter je laneno seme, potem nekaj, kar bo posladilo. Čija semena tudi uporabljaš kot vezivo? Tudi, ja. Tudi. S tem laneno seme je bolj naše, a ne? Tako da v bistvu je fajn več tega. No? Potem pa v bistvu pogledamo, a se je potrebna še kakšna voda, če so bili namočeni, pa so tako potem ne, če je bladatlja pasta spet ne. Različne začimbe. Velikrat je pa tako, da vzamem tudi kakšen klasičen recept, pa ga poskušam narediti na kako bi bil pa v presni prehrani, sploh, ker v bistvu tam, če damo prave začimbe, pa recimo oreščki tudi naredijo svoje, je lahko zelo podoben okus. Velikrat pa ustvarjamo iz tega, kar imamo doma. Ja, pa res. Najhitrej pa daj CV. Ja. Odlično. Najlepša hvala, Jana, da si bila v naši družbi, da si delila vse te stvari z nami in veselo praznično ustvarjanje tudi vam, spoštovani gledalci in gledalke. In no.
Hvala. Hvala.